Socialni demokrati smo pravkar zaključili svoj 13. kongres, prvi digitalni, izpeljan vrhunsko, z dobro energijo, z izjemno udeležbo. Izvolili smo novo članico predsedstva, novo podpredsednico stranke in pa seveda mene kot novo prvo žensko predsednico v zgodovini socialne demokracije. Seveda se vsem na tem mestu najlepše zahvaljujem. Zmaga je ena velika odgovornost. Kampanja oziroma zadnji tedni in meseci so bili naporni, pokazali so, da moramo tudi kot stranka, in jaz verjamem, da po današnjem kongresu bomo stopili na to pot, še bolj združiti naše moči, se povezati stebre, kot sem dejala, poslanci, vodstvo stranke, centrala in pa predvsem tisto, kar je najbolj ključno, naš teren. Tam so ljudje, ki odločajo o naših politikah in so z nami. Imamo dober potencial. Imam veliko zaupanje v našo stranko in imam veliko ambicijo. Danes smo predstavili izvrsten program z dobrimi paneli, z 10-letno razvojno agendo, z natančno izdelanim finančnim načrtom, kje so tiste naše prioritete. Pripravljali smo ta program in te zaveze zadnje 4 mesece z ekipo naših strokovnjakov, z gospodarstveniki, z nevladniki, z družbeno-civilnimi organizacijami, sindikati. Kot stranka se odpiramo in to bo tudi moja pot naprej. Ključno se mi zdi pri tem alternativnem programu, ki ga nastavljamo danes naši vladi, je, kako želimo upravljati z državo, predvsem, da želimo ohraniti dostojanstvo za ljudi, njihovo socialno varnost, delovna mesta, javne sisteme, ko gre za vprašanje zdravstva, prometne infrastrukture, šolstva, znanosti, izobraževanja. Imamo tudi željo in ambicijo in jaz posebej osebno, da Slovenije ne peljemo okrog problematičnih držav, kar se nam danes dogaja pospešeno, z udori v različne podsisteme, z napadi na medije, z napadi na pravosodje, z napadi na policije, z grobim kadrovanjem, z posegi v gospodarstvo, ne nazadnje s tem, kar se nam je dogajalo sinoči na ulicah, ko so protestnike grobo popisovali, jih odstranjevali z ulic in lahko govorimo tudi o nedopustni represiji. Takšne države si Socialni demokrati ne želimo in za vso ekipo, ki je za mano, z vsem terenom in z močnim članstvom, s povezano strukturo bomo dokazali, da smo sposobni okrepiti zaupanje ljudi in da smo sposobni se še do naslednjih volitev okrepiti in voditi tudi našo državo. Seveda morate komentirati izjavo gospoda Prednika, ki je dobil tako rekoč 28% glasov, oziroma vsak tretji skoraj delegati glasoval zanj. Ta močna izjava bo seveda bila, kako lahko podpira stranka tehničnega mandatarja, če ne bo to stranka primerjena. Hvala. Danes nismo pred parlamentarnimi volitvami, do parlamentarnih rednih volitev je še leto in pol. Spomnite se, da smo Socialni demokrati ves čas govorili, da si želimo predčasne volitve, to ni v naših rokah, si pa želimo zamenjave te, po mnenju mnogih, škodljive vlade za Slovenijo. In v tej situaciji, kot smo danes, imamo in mizi resen predlog, resno ponudbo za konstruktivno nezaupnico tej vladi in to je možnost, ki nas lahko utrdi in popelje tudi do državnozborskih volitev. Ko pa bo prišel čas za volitve, bomo pa nedvomno Socialni demokrati se potegovali z najboljšo listo kandidatk in kandidatov in se pripravili tudi na zmago na prihodnjih volitvah. Ta 28% ne pomeni, da se v terenu oziroma delegati ne strinjajo z vami. Jaz resno jemljem tudi to sporočilo, da je danes slaba tretjina naših delegatk in delegatov glasovala drugače. To je en odraz, ki je odraz kritike, ki je odraz nezadovoljstva znotraj tistega, kar smo največkrat slišali, mogoče trenja med terenom in centralo. Mene ta del ne skrbi, nasprotno. Iz vsega se lahko marsikaj naučimo, tudi iz te naše preteklosti. Smo stranka, ki ima razvejano in bogato mrežo in zgodovino in mislim, da bomo po tem kongresu, jaz sem kar trdno prepričana, lahko bolj odkrito in bolj transparentno delovali skupaj naprej. Moja želja je, da zelo kmalu
z okrepljeno ekipo obiščem vse naše organizacije po terenu, kar sem naredila tudi že v zadnjih 4 mesecih, in se še enkrat pogovorimo, kako še bolj povezati in še bolj okrepiti našo stranko. Kaj konkretno se bo spremenilo od ponedeljka naprej in seveda nekako kritika proti kandidata je bila tudi ta, da se v bistvu dogaja neke vrste PR politika trenutno. Spreminja se že zadnjih nekaj tednov in mesecev. Ne rabi se spremeniti od ponedeljka nič naprej. Zdaj imamo trdno vodstvo Socialnih demokratov, lahko polno delamo, ampak mi smo delali že zadnje 4 mesece, zdaj bomo samo še nadgrajevali našo agendo, naš program. Že v zadnjih mesecih smo vlagali veliko nekih dopolnil, zakonodajnih predlogov na protikoronske ukrepe, opozarjali na anomalije v naši državi in to nameravamo kot opozicija, ki je konstruktivna in kritična, početi naprej. Če bi z vašim imenovanjem koalicije ustavnega loka bi bila kakšenkoli pospešek, ne vem, prihodnji teden, ne vem, kakokoli? Mi se v koaliciji ustavnega loka pogovarjamo, se dogovarjamo, usklajujemo projektne točke sodelovanja pospešeno. Začeli smo to delati v mojem vmesnem obdobju, nič se ne bo spremenilo, delo nadaljujemo prihodnji teden z ambicijo, da dosežemo soglasje, seveda pa tu ni vse odvisno od nas, politična matematika, potrebujemo glasove drugih koalicijskih partnerjev in na njih bo tudi, ali nam bo uspelo zagotoviti to parlamentarno večino za zamenjavo vlade. Socialni demokrati bomo vsekakor naredili vse, da nam uspe. Ste že upravno morebiti pogovor s kakšnim od teh kandidatov, ki bi lahko prispevali te glasove do številke 46? Jaz osebno se v zadnjih dneh nisem pogovarjala, trenutno se pogovarjamo znotraj kroga opozicije, predvsem vodje opozicijskih strank skupaj z našimi sodelavci. Pogovor z vsemi vabljeni, tu gre za Desus, SMC, Novo Slovenijo, bo sledil v drugem krogu, ko bomo uskladili naše projektne točke. Rekli ste, jaz osebno se nisem pogovarjala, ali se je kdo z vaše ekipe pogovarjal s tem? Ne, da bi jaz vedela. No, verjetno ne izključujem, da se poslanci med sabo vsak dan na hodnikih pogovarjajo. Še kakšno vprašanje? Če ne, se vam zahvaljujem in seveda vam želim vse lepo. Seveda tudi najlepše novi predsednici stranke, novi podpredsednici stranke, ki je danes postala tudi mamica in seveda članica predsedstva. Hvala lepo vsem, hvala lepo, ker ste spremljali kongres. Vse dobro naprej. Hvala.